Pozdravljeni, veseli nas, da ste tukaj. Želja po pripadnosti je ena najglobljih človeških potreb. Že kot otroci hrepenimo po sprejetosti, pohvali in občutku, da smo del skupine. Ta instinkt je naraven in lahko tudi pozitiven, povezuje nas v skupnosti. Vendar se lahko isti instinkt spremeni v eno najmočnejših orodij nadzora, če ga tisti, ki razumejo njegovo moč, zavestno izkoristijo za svoje cilje. Pritisk vrstnikov in širša družbena konformnost pogosto oblikujeta vedenje ljudi še učinkoviteje kot zakoni ali grožnje. Zakaj? Ker je nadzor razpršen. Ljudje začnejo nadzorovati drug drugega. Poslušnost v družbi ni nujno zagotovljena z verigami na rokah, temveč z nevidnimi vezmi strahu pred izločitvijo in želje po odobravanju. Kaj pravzaprav pomeni konformnost? Gre za prilagajanje svojih misli, čustev ali dejanj percepciji skupine. Poganjata jo dve glavni sili: želja, da bi bili všečni, sprejeti, in želja, da bi imeli prav, da se ne motim. Sistemi nadzora mojstrsko izrabljajo obe. Klasični psihološki poskusi, kot so Ashovi testi konformnosti, so razkrili osupljive stvari. Ljudje so pripravljeni zanikati celo lastne oči in zdravo pamet, če je pritisk skupine dovolj močan. To jasno kaže, kako mogočen je pritisk družbe. Posameznik je pogosto raje v zmoti z drugimi, kot da ima prav in da je sam. Vladarji in inženirji družbenega mnenja to zelo dobro vedo. Zato ustvarjajo sisteme v šolah, na delovnih mestih, v medijih, na družbenih omrežjih, kjer glas skupine postane glas resnice. Posameznik pa začne dvomiti v lastno presojo. Pritisk vrstnikov deluje kot nekakšna decentralizirana policija misli. Ko nekdo podvomi v splošno sprejeto resnico ali avtoriteto, ga pogosto ne utišajo neposredno vladarji, temveč njegovi lastni prijatelji, sodelavci ali sosedje. Lahko se mu posmehujejo, daj ne bodi čuden. Lahko ga izločijo iz družbe, ne povabijo ga več zraven, če preveč teži s svojimi vprašanji. Lahko pa mu odkrito in glasno izrazijo neodobravanje. Kako si drzneš dvomiti v to, kar smo vsi sprejeli? Takšne reakcije držijo ljudi v vrsti veliko učinkoviteje kot formalna kazen. Ljudje smo namreč socialna bitja in strah pred zavrnitvijo je globoko zakoreninjen. Mnogi bodo raje žrtvovali resnico in lastna prepričanja, samo da ne bi ostali sami, izobčeni iz kolektiva. V digitalni dobi je pritisk vrstnikov dobil še dodatno pospešitev. Družbena omrežja so ta mehanizem dobesedno tehnologizirala. Všečki, delitve, sledilci, trendi, vse to ustvarja stalen tok povratnih informacij, ki ljudem sporoča, kaj je sprejeto in kaj ne. Algoritmi krepijo mainstream mnenja, prikazuje se ti več tistega, kar je v tvojem krogu popularno. Drugačna mnenja pa potiskajo v senco, pogosto jih sploh ne vidiš. Če izraziš stališče, ki odstopa, tvegaš gnev interneta. Lahko te raztrgajo v komentarjih ali te cancel kultura javno napade. Zato se veliko ljudi na spletu samo cenzurira. Raje ničesar ne objavijo, če vedo, da bi bilo kontroverzno. Tako pritisk vrstnikov danes ni več omejen na razred ali delovni kolektiv. Postal je globalen, digitalen in 24 ur na dan, 7 dni v tednu. Kjerkoli objaviš svoje misli, te lahko doseže val odobravanja ali neodobravanja, ki te potiska nazaj v vrsto. Konformnost v skrajnosti hrani celo aroganco nevednosti. Kaj to pomeni? Če večina v nekem okolju verjame v neko laž, postane nevarno to laž izpodbijati. Večina si misli, če vsi mislimo tako, potem že mora držati. Prevladati začne logika, številčnost je resnica. Tako nastajajo kulture, kjer je nevednost, čredna zmota, celo vir ponosa. Medtem ko je tisti, ki vztraja pri dejstvih, tarča posmeha. To je smrtonosno, kot je opozoril že Orwell. Cela družba lahko z dvignjeno glavo koraka proti robu prepada v suženjstvo, totalitarizem,
medtem ko se norčuje iz tistih, ki opozarjajo, da je pot napačna. Kako se osvoboditi tega nevidnega, izjemno močnega pritiska? Prebujenje zahteva predvsem pogum. Pogum, da se izpostaviš, da stopiš iz črede. To ne pomeni zavračati vsake skupnosti ali namenoma biti drugačen vsem. To bi bila le druga oblika zasužnjenosti. Pomeni pa, da skupnosti ne dovoliš, da nadomesti tvojo vest in resnico. Da postaviš resnico nad željo po odobravanju, integriteto nad sprejetost. Svoboda nastopi takrat, ko strah pred zavrnitvijo izgubi svojo moč nad tabo. V praksi to pomeni graditi notranjo trdnost. Če tvoje dostojanstvo in občutek lastne vrednosti ne temeljita več na aplavzu drugih, temveč na tem, da veš, kdo si in za čem stojiš, potem pritisk izgubi večino svoje moči. To ne pomeni, da moramo biti vsi puščavniki. Vsem mogoče je najti podpornike in somišljenike, ki cenijo resnico in razmišljajo svojo glavo. Ni nujno, da si edini. Poišči druge črne ovce. Včasih je dovolj že en prijatelj, ki ti reče: tudi jaz vidim to, nisi nor. Toda na koncu mora biti posameznik pripravljen, če je cena svobode pač taka, tudi da hodi sam. Hkrati pa je navdihujoče videti, da lahko s svojim zgledom osvobodiš še koga iz črede. Pritisk vrstnikov in konformnost sta med najmočnejšimi verigami. Ljudje se skozi njiju dejansko naučijo nadzorovati sami sebe. Ni treba vsiljevati miselne policije. Vsak v sebi nosi glasak, kaj bodo pa drugi rekli. Raje bodi tiho, ne izstopaj. Tako laž dobi množico prostovoljnih zagovornikov, ker jo vsi papagajsko ponavljajo, medtem ko resnica ostaja v manjšini. Prebujenje pomeni, da to prepoznamo in verigo presekamo. Da vzamemo svojo vest nazaj iz rok množice. Da si upamo izbrati resnico, tudi če pomeni posmeh okolice. Da živimo z integriteto, tudi če pomeni začasno samoto. To ni lahko, a je neizbežno, če želimo biti svobodni ljudje in ne marionete družbenega pritiska. Dobra novica je, da ko enkrat narediš ta korak in resnično izkusiš, da lahko stojiš sam in preživiš, se moč konformnosti razblini kot milni mehurček. Ugotoviš, da se svet ne sesuje, če se nekdo ne strinja s tabo, ali če te nekaj neznancev na spletu ozmerja. Ostaneš ti in resnica. In zanimivo, pogosto je ravno takrat, ko nekdo pogumno stopi iz vrste. Veliko drugih, ki so drugače tiho navdušenih, končno je nekdo povedal na glas. Morda se ti pozneje pridružijo. Resnica ima svojo gravitacijo. En pokončen posameznik lahko sčasoma navdihne 100 drugih. A tudi če ne, biti zvest sebi in resnici je vredno več kot 1000 poceni ploskov. Ko izbereš resnico pred ugajanjem, se v tistem trenutku zgodi preobrat. Moč konformnosti se zlomi in začne se prava svoboda.